Čipka je v modi kot še nikoli prej. Jasno je, da se je modna industrija vanjo zaljubila že pred mnogimi leti, a če je na začetku krasila le spodnje perilo, je danes Čipka glavna akterka na oblekah, kombinezonih, srajcah in krilih. Njena krhkost, romantika, nežnost poskrbijo, da je večno lepa. Zato verjamemo, da ne bo šla nikoli iz mode. Leto smo lahko občudovali veliko modnih revij, ki so ponujali Čipko marsikdaj v izvedbi od glave do pete. Tudi visoka moda jo pridno uporablja in tako dokazuje, da gre za prestižen dodatek, ki lahko polepša marsikatero unikatno kreacijo. Od Chanela do Diorja, od Elia Saba do Valentina. Za vse omenjene mojstre je Čipka ključnega pomena. In če govorimo o Čipki, ne moremo mimo Idrijske, ki je prav gotovo edinstvena. Razstava o Idrijski Čipki je pripoved o Idrijski Čipki, zaviti kakor trak, po katerem je postala širše prepoznavna. Na gradu v Idri je vidna njena zgodovina, zapisana z nitjo, kar pa ne pomeni, da je Idrijska Čipka le stvar preteklosti. Daleč od tega, saj ima zelo zanimiv sodoben izraz, ki ga vsaj deloma lahko občudujemo na festivalu Idrijske Čipke. Slednji se bo odvijal od 19. do 21. junija. S festivalom Idrijske Čipke želimo ohranjati tradicijo, jo razvijati, promovirati ter pokazati različne možnosti izdelave. Za prihodnost Idrijske Čipke se nam ni treba bati, dokler jo klekljajo pridne roke klekljaric iz Idrije in okolice. V zadnjih letih, desetletjih se je uporaba Idrijske Čipke zelo razširila, presegla je tradicionalno uporabo, kot so prti pa zavese, in se vse več uporablja tudi v modi, predvsem razne modni dodatki in obleke. Želimo si prodor in uporaba Idrijske Čipke v visoki modi in prav tako v modi za vsakdanje priložnosti. Idrija je doma in v svetu poznano središče izdelovanja klekljanih čipk. Idrijska čipka je tip ročno klekljane čipke, ki se ponaša z več stoletno tradicijo. Klekljane čipke so tako kot v preteklosti tudi danes največ uporablja za dekoracijo doma in seveda na oblačilih, največ na večernih kreacijah in pa seveda modnih dodatkih. Danes imamo morda še večjo možnost izražanja skozi čipko, saj z uporabo različnih materialov lahko ustvarjamo posebne, unikatne čipke, jih apliciramo v različne materiale in jih naredimo tudi tridimenzionalne. Idrijske čipke najbolj zaživijo takrat, kadar imamo zanimiv dizajn, zanimivo strukturo, izbrane prave materiale in seveda kvalitetno izdelano čipko. Če čipka krasi obleko, je pomembno, da je usklajena z materialom in pomembno je, kako jo čuti in doživlja ženska, ki jo nosi. Izvor klekljane čipke se pripisuje Milanu v Italiji, od tam pa se je znanje širilo v druge evropske dežele. Enega izmed vplivnih evropskih središč klekljane čipke predstavlja tudi Idrija. Danes je Idrijska čipka sestavni del slovenske kulturne dediščine, zato jo je kot protokolarno darilo prejelo že mnogo pomembnih osebnosti. Neke vrste nadgradnjo v iskanju novih izraznih oblik Idrijske čipke predstavlja sodelovanje med Naravoslovno-tehniško fakulteto, oddelkom za tekstilstvo Univerze v Ljubljani in klekljaricami. Sodobno idrijsko čipko je sicer težko opredeliti, saj izgublja tradicionalno vlogo in se v delih oblikovalcev največkrat pojavlja kot abstrakcija, ki že prehaja v umetnost. Glede na to, da je čipka, klekljana čipka, ročno narejena čipka, je jaz ne bi razmnožila v masovno proizvodno, ponavljala isti motiv, ampak se mi zdi, da je klekljana čipka primerna za malo število kosov za unikatne modele. Medtem ko industrijska čipka je primerna za industrijsko proizvodnjo. Mi rečemo, ko naredimo nov kos, da je neprecenljive vrednosti. Ta, ki se na novo rodi, ki ima novo idejo, novo vsebino, novo strukturo. In s tem tudi povemo, da ima idrijska čipka neke korenine, na katere naslonimo nove komade, novo oblikovanje, nove izdelke, današnje sodobno vizualno podobo. Za nas ima čipka res visoko vrednost in njen pomen je zelo velik. Jaz bi rekla, da
da bi si zaslužila en mini muzejček. Idrija je zanimivo mesto tudi zato, ker predstavlja vrhunec izrazne lepote idrijske čipke. Med njimi so najstarejše, najmanjše, najzahtevnejše, najlepše. In vse so namenjene nam, da jih iskreno občudujemo ter spoštovanjem gledamo na generacije klekljaric, ki so jih ustvarile.